Sandi, jaz imam tudi zate en izziv. Kaj si se naučil ti ta moj novi ples, Amore mio? Pa dejmo testirati Amore mio in Natalija Vrbota. VIP voditelj na Radiu Robin. In zdaj se vračaš, tista stara Natalija, ki jo poznamo še iz časa Ferrarija in dveh policajev. No, nisem tako mislil. Zamrznjena v času, lahko rečem. Ja. Evo, v nadaljevanju pa ti bodo naslovi tvojih preteklih skladb prišli še kako prav. Mičkano se bova igrala. In sicer, zate sem pripravil enih par trditev, na katere lahko odgovoriš samo z naslovi svojih skladb. A si pripravljena? Ne. Pa gremo. Ti v redu. Po prekrokani noči se zjutraj zbudiš na postelji poleg predsednika vlade Roberta Goloba. Kaj mu rečeš? Naj Bog mi oprosti. Okej. Okay. Še malo bližje mogoče? Ta noč je čudežna. Okay. Bodi ti moj božiček. Dobro, greva dalje. Greš v nedeljo k maši, kjer ti župnik oddaleč s pogledom namigne, da si mu všeč. Kaj bi mu v mislih odgovorila? Joj, če bi bila žleh, bi rekla, tvoja bom nevesta, ne? Ali pa če bi te srečala prej, ne? Amore mio, tista stara Natalija je nazaj in samo v dveh tednih preko 150 tisoč ogledov na YouTubeu, res smo te pogrešali očitno. No in tako kot seveda v Ferrariju in mnogih drugih tvojih zimzelenih spotih, se tudi v najnovejšem pojavi Jernej Kuntner v glavni vlogi. Ja. Sam zanimivo je, da si ti isto mlado kot pri Ferrariju 2000, ne? On pa žal ne. Jernej, kaj si delu na robe, da v zadnjem video spotu ne zgledaš tako mladosten kot v video spotu Rdeč Ferrari. Namreč Natalija zgleda že od takrat ista. Ja. Na to vprašanje bom odgovoril, bi rekel, taktično in Aha. se bom zatekel mogoče v znanost. Oj. In bom odgovoril samo, mogoče pač jaz ne grem nazaj, ampak grem samo naprej. Ne? Se pravi, moja časovna premica teče samo naprej, nikoli nazaj. Toliko o tem. Torej, nisi zamrznjen času kot Natalija. Ne, jaz nimam te sreče. Kaj pa praviš na to, da si prav ti tisti Amore mio, ki ga opeva Natalija? Ja, to sem pa navdušen. Ker da jaz lahko isto mladenko po 20 letih osvojim na tak način popolnoma spremenjen, drugačen, ja. Me pa to pa veseli. Ja, ali pa je njena lestvica popolnega moškega skromna. Ja, no, to so vaše besede, o tem ne bom razpravljal. No, poglejte si video spot, v njem lahko vidite tudi en poseben ples, ki ga bom očitno mogel jaz dele izvesti tukaj le v našem studiu, namreč Natalija mi je včeraj po telefonu povedala tole. Sandi, jaz imam tudi zate en izziv, kaj si se naučil ti ta moj novi ples, Amore mio? Pa dejmo testirati Amore mio in Natalija Vrbota. Prejle smo slišali Amore mio, tudi ples zabeležen, kako mi je šlo. Presenetljivo, fantastično. Hvala lepa. Kje si bil, ko si iskala plesalce? Zdaj se boš mogla namreč soočiti z najtežjimi vprašanji. Naše vipovce radi zaslišijo naši najmlajši poslušalci in tokrat ima zate vprašanja radovedni Matija. Pa dejmo slišati, kaj te sprašuje. Kako je možno, da dve prijateljici iz strehe dol visita? Vemo, na kaj se navezuje, dejmo slišati. No, kako je možno, da dve prijateljci strehe dol visita? Kaj delata tam gor? Ja, to tudi Matija, veš, on film Star Wars, Zvezdne steze, to je znanstvena fantastika. Ja, tudi jaz se to sprašujem in bom hvala za vprašanje, Matija, pa bom kar naprej to vprašanje prenesla avtorici besedila Urši Vlašič. Urša Vlašič, pripravi se, Urša, imaš težko nalogo. Gremo naprej na drugo vprašanje. Koliko je koštal tvoj Ferrari, a je hiter?
Moj Ferrari, doma imam igračke, veš, Matija, in mislim, da je to, ne vem, 10-12 evrov, ti moje Ferrari so kar dosegljivi za vsakogar. No. Evo, Natalija, zdaj pa nam bi nekdo o tebi nekaj rad povedal. Poslušaj tole. Pozorna, srčna, mere pripravljena pomagati, uspešna vse posod, človek, na katerega se lahko samo ponosim. Kdo je ta oseba? Zveni kot moj ati. Ne vem. Tvoj ati? Ja. Okay. A je kaj takega rekel, da bi bil on? Ja, dosti krat pove, da pač je ponos na me, no. No, in res je ati, tole je ati Milan Vrboten. Dejte nam povedati, kakšna pupka je bila kaj, Natalija? Ja, kot majhna deklica je bila bolj zaprta, ni bila tako odprta, tako družavna, bolj je za sebe bila. Dosti je bila v svoji sobi, v otroški sobi, tam je pa dosti prepevala, drugač pa normalno otrok. Pridna potem za učenje, tako da nismo imeli nobenih problemov z njo. Ampak verjetno pa vas je kako zadevo razjezila, a je bila kakšna takšna? Največkrat je bilo, smo se malo bolj zagrabili, ko je bilo treba kako posodo pomivati in tam se tudi Natalija ne bolj zapomnala. Ker je mislila, da bo to kar na 1, 2, 3 pomila in je rekla, gotova sem. Potem pa sem jaz rekel, lej, zdaj Natalija bom pa jaz povedal, če je to v redu. Dekaj, da je mogla po takrat eno posodo pomirati 3 krat zaporedoma in da je v bistvu bila lekcija za celo življenje. Je res to, Natalija? Res, res, ja. Kdo danes pomiva posodo? Pomivalni stroj. Pomivalni stroj. No, jaz imam še eno vprašanje za Milana, to njeno oprsje, ne? A to je po mamini strani ali po vaši? Ja. Lajde kar po Vrbotnovi strani, da, od moje mame, da, ker mama tudi je ma kar močno oprsje. No, pol raziskave držijo, pravijo, da jamice na licih in ostalo lepoto ne bi otroci podedovali po očetu. Tako da, evo, Natalija, je kaj takega, kar mogoče... Res imam po očetu. Ja, evo, je kaj takega, kar si podedovala po njem, pa nisi vesela, da je... Ne. Joj, dol si pogledala. Za trenutek je dol pogledala. Jaz upam, da tam spodi nekakšen šok, moj bo. VIP voditelj. Vsako sredo popoldan na Radiu Robin.